Smo se vrnili po kratkem predahu v moji družbi zopet Matjaž, Urban, Aleš. Aleš, kako? Aleš, bolj poštajarsko, ne? Ja, tako zelo je alergičen na Če mu rečeš Aleš. Ja, zelo. Aha, res. Drugače pa odmevni tudi na Ptujskem festivalu, tega bi tudi lahko omenili. Kaj se je zgodilo, na kaj ste najbolj ponosni? Torej, ko smo govorili prej o skladbi Čista petka, smo jo predstavili na Ptujskem festivalu in pa tudi skladbico Srčni muzikant. Zelo smo bili veseli tega festivala, namreč dobili smo kar 3 nagrade in sicer nagrado za najboljši kvintet, ki jo podeli stroka. Potem smo dobili nagrado za najboljši ansambel po mnenju občinstva. In pa skladbica Valček Srčni muzikant je dobila tudi nagrado za najboljše besedilo. Ta nagrada je šla v roke gospe Vere Šulinc, tako da je bil ta festival za nas presežek, namreč nismo pričakovali takšnih rezultatov, hkrati pa je bila to potrditev, da delamo prav, namreč delamo sami, večinoma so vse skladbe avtorske, tudi vaje imamo sami, nimamo nekega mentorja. Ja. Kar se glasbi tiče, seveda ste dobro podkovani. Kako ste se pa znajdli, 5 fantov? Niste zdaj neznana imena, neznani obrazi glasbenih odrov. Kako ste potem prenehali s prejšnjimi ansambli ali ste bili v... Ja, v bistvu prej smo delovali v različnih ansamblih, srečevali smo se na raznih srečanih festivalih, tam smo nekako spostavili tiste prve vezi. Spoznali, da imate veliko skupnih lastnosti. Tako, potem je nekako smo začeli to našo skupno sodelovanje pred 5 leti nekje nazaj, tako. Kje imate vaje, Aleš? Vaja imamo kar v Šetjurju, to za to naš Matjaž poskrbi. Kako pa zgledajo te vaše vaje, to me zanima. Ne? On je zdaj profesor, je tudi njegov način delovanja na vajah takšen kot pri učencih v glasbeni šoli, dobite notke. To je pa odvisno od, pa čokolado, od njegove volje. Če ste dobro zvadili. Od njegove volje odvisno. Čokolad. Nobenih čokolad, gospod profesor. Evo, kaj? Ideja. Ne? Recimo rumove kroglice. Ne, tudi pri pouku ne prakticiram ne. Tega. Ne. Kaj pa kakšna nagrada? Ja, je pa res, pa da grejo biti. Učenci potem, da gremo z učenci na koncu leta na sladoled. Ampak mislim, da se mi, dobro, ne zdi se mi glih to ravno, da bi moglo biti to sredstvo za motivacijo. Po moje je dost drugih načinov. Se pravi, Matjaž, ti zdaj javno poveš, da nas na koncu, koncu leta plaš ja, na... junija na sladoled in mi bomo prišli posnet tole. Ne, sladoled, ja. Mislim, že malo večji. Je december, je hladno, te sladoled glih na paš. Ne, pa, mislim, da... Leto se konča meseca junija, ne, to ne, pa smemo pozabiti. Ne. Mislim, da kar po, da dosti krat po vajah gremo na kakšno pivce za živce, tako da... Dobro, mogoče bodo tudi izumili sladoled s takšnim okusom. Okusom, ja. Dobro, še skrita slika nas čaka in tudi vam bomo pokazali en skriti predmet. Tokrat lahko izdamo, ja. Bomo fantom pustili, da malce pogledajo tale ekran in mora biti bo že kakšna asociacija na kakšno stvar. Do mogoče Urban, Aleš, imate? Klarinet. Ti ga nisi, Matjaž, spoznal, da bi to bil lahko klarinet? Sem po mojem salama. Salama? Ne, salama malce ne zamegljeno je. Dajmo pokazati naslednjo pa slikico. Pa daleč je. Da vidimo, ali se res skriva klarinet. Če ne, pa mogoče pokažemo že kar odkrito sliko, ja. Imel ja. Je prav tale tvoj prijatelj, ne? Čeprav klarinet ni tvoj instrument, ne? Ta je krasna nekako... slika. Ni, sam ga imam toliko v sebi, pa mi toliko gre čez uhe, tako da se mi je kar zdelo, da bo nekaj takega. Res je, klarinet smo izbrali, povezali smo ga Matjaž s tabo, ker krasno. Je pa čudisto instrument, ki te spremlja, ne samo čez teden, tudi čez vikende. Zakaj si se odločil prav za klarinet? Da bo tvoj instrument. Je to ena zelo zanimiva zgodba. Bil sem mali fantič, star 7-8 let in je moj stric igra harmoniko, to je Stanetov ata. In poleg njega je igral en starejši gospod, tudi sorodnik moj, na klarinet. In
klarnet mi je bil všeč in potem je bilo tako, da sem jaz v bistvu začel maja, ravno maja in mislim, da je ravno 19 let od tega, kar sem je začel, oziroma sem spostavil stike s klarinetom, namreč šel sem k temu gospodu domov in mi je pokazal, kak klarinet zgleda. V bistvu ni bil tako, je tamle na sliki, ampak je bil starejši z drugimi prijemi, en zelo star model klarineta, ampak na tisti klarinet sem se jaz potem nekako malo začel učiti, on mi je kazal, sem hodil k njemu domov in pa sem ga lepega dneva v vrečki prinesel domov, ker je bil klarinet tak star, da niti kočka ni imel. Ja. In si ga prinesel tako, v vrečki, ja, z tem klarinetom, ki ga ima zdaj naravnaš tako, ne? Ne. Ja. Bil si mlad, mlade poučuješ in tudi naša oddaja spodbuja mlade, zato zdaj vse tri povabim, da si skupaj ugledamo kolaž tekmovalnih ansamblov meseca junija, kjer se torej mladi ansambli predstavljajo in se borijo za vašo naklonjenost. Kako so odigrali, si oglejmo v kolažu. Čez doline in čez rike, pa po klanci čez gori, dalje vraj priko meje, naša puta zdaj hiti, to se znacu kamor gre. Najlepša si med rožami bila, vabljiva kakor cvet in krhka vsa. Izmed vseh, ki boste glasovali ta mesec, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Konec meseca junija bomo izmed vseh prispelih glasov izžrebali srečnega dobitnika LCD televizorja. Pa se popeljimo na glasbeni pregled tekmovalnih ansamblov meseca junija. Pokličite na 090-6767 in pritisnite številko 1, če glasujete za ansambl Ponos, številko 2, če glasujete za ansambl Poskok, številko 3, če boste glas oddali za ansambl Gorenjski zvoki in številko 4 za Češnjev cvet. Thank you.
V veselem muzikantu tudi nocoj ne manjka zgovorne družbe Lojska. Mi pa se veselimo druženja z ansamblom Petka. Kak je to ansambel Petka? Ker včasih veste, kaj je to ansambel Petka, pa jih je pa šest v ansambli. Jaz ne vem, kje so ti dečki matematiko delali. Kam v ansamblu pet jih je v resnici pet. In včasih imajo take čudna imena. Vesela muzikanta, na koncu jih pride pa štiri. Ne vem, kaj so se napravili drugi dva še zraven. Čak je včasih. A sam jaz to prebral neki v cajtnikih, da je tudi jedan od teh ljudi žlahti z Natalijo Verboten. Tak da veste, a nima te situacije. Ma, bolj je tu razvit, kak bolj brenka. Ne tu gori, ne? A dobro, kak jaz poslušam te, oni so res petka. Tak da jih morate tudi vi dobro poslušati. Daj ti to meni, ti ne mreš tega pojesti. Imaš ti svoj ti orah, jej ti svoj orah. Tu meni pusti. Petka so znani po veseljačenju in uživanju v tem, ko v smeh spravijo ljudi, zato ponujejo tudi pester šov program. Če pa so že v naši družbi, vam zaupamo še njihov moto, ki se glasi: kjer je dobra glasba, tam smo mi. Zdaj pa le še povabilo v Petkin domači kraj. Destinacija tokratnega izleta je bil Šentjur, kjer smo na vajah presenetili člane ansambla Petka, ki so svojo pot pričeli leta 2008. Takrat je pet mladih fantov združilo moči in ustanovil se nov narodno-zabavni ansambel, katerega glavna želja je kvalitetno izvajanje narodno-zabavne in zabavne glasbe. Našo ekipo je na začetku zanimal čas pred ustanovitvijo ansambla. Torej, definitivno smo bili običajni mladostniki oziroma najstniki, ki smo počeli razne lumparije, sicer vsak po svojih vaseh, ne, ker smo iz različnih koncev. Verjamem, da naš trobenter se je najbolj podil po igriščih nogometnih. Aleš je verjetno pa še nekaj počel gledo. APN4. No, tako da pred ansamblom smo torej tudi vsak po svoje rajžali in tudi igrali seveda. Potem pa so nekako te poti nanesle, da smo postali ansambli. Kot vsaka druga skupina je tudi ansambel Petka na začetku imel kar nekaj težav. Ob vsaki ustanovitvi ansambla je prva ovira oziroma, če lahko rečemo temu ovira, da se mora nekako skupina poznati, posamezniki se morajo dobro spoznati, namreč, ko si takole ansambel, preživiš dosti časa skupaj na vajah, na nastopih, v različnih situacijah in tukaj, če kaj ne štima, to ni vredo. Ne? Potem so tukaj osebnostne težave, če ima kdorkoli in to nosi na vaja ali na špil, to spet ne velja, tako da mi smo čisto ob ustanovitvi oziroma izvedli smo ene intenzivne vaje, na katerih smo bili 3 dni. Najeli smo eno kočo na Pohorju. 3 dni smo bili v bistvu gor, smo vadili, razne dejavnosti smo izvajali. Skratka, imeli smo se super, pa spoznali smo lastnosti drug drugega v tem času in smo ugotovili, da smo res pravi fantje in da se lahko gremo kaj takega. Ne? Prvih nekaj let se je ansambel potikal po manjših nastopih in veselicah. Na to je nastopilo leto 2011 in z njim preparat ansambla. Ja, leto 2011 se je pač ansambel Petka prvič prijavil na festival, ki je dejansko v Sloveniji nekaj pomenil kot narodno-zabavni festival, sploh za kvintetovski del. Prijavili smo se na Slovensko polko in valček, kjer bili tudi kot debitant predstavljeni. Se tam so razmerno zelo dobro odrezali, glede na količino ansamblov, so tudi dobro predstavili, kar nam je dalo tudi neko motivacijo, da ansambl Petka
v tej smeri dela prav in da pravo pot delamo. Mogoče je glih uspeh bil za nas to takrat, ker izvajamo avtorsko glasbo. Ne? To se mi zdi zelo pomembno zaradi tega, ker absolutno nič proti ali pa kakorkoli, ampak če ti nekdo od znanih avtorjev ustvari melodijo ustvariti, besedilo ustvariti, aranžma, definitivno si zelo pomemben vir kot izvajalec, ampak da pa prideš na nekakšen takšen festival, kot je Stane predejavo najprestižnejši slovenski, mi pa smo bili takrat kot izvajalci dokaj neznani, kot avtori skladb še pa manj in da smo dosegli, da smo prišli sploh na festival, je bil to že izjemen uspeh. Vendar pa to niso bili edini uspehi ansambla v tistem letu. Radijska viža. Smo bili zelo ponosni, da smo bili zmagovalci. V bistvu nam je bila to ena izmed prvih radijskih oddaj, ko smo bili zmagovalci in smo bili presenečeni. Zelo veseli tega sploh, ker je že Matjaž prej omenil, da to so avtorske skladbe. To je glede tega, zdaj pa glede Noč v Modrijanu, pa Modrijani so zadnje čase zelo in sploh v mladini, tudi pri starejših. In smo bili zelo veseli, da so nas povabili k sodelovanju, sploh ker smo imeli kar veliko vlogo, dosti igranja je bilo in smo bili kar počašeni, da smo lahko igrali recimo 4 venčke, to je bilo nekje za 45 minut igranja. Predstavljali so se razni glasbeniki, od znanih do manj znanih. In na koncu smo ugotovili, da smo zelo uživali pri tem, da je bila zelo, zelo pozitivna izkušnja. Leto 2012 je bilo v nekaterih pogledih še bolj uspešno. Fantje so na Ptujskem festivalu prejeli kar polovico vseh nagrad. Ptujski festival, to je pa nekaj pač nepojemljivega za nas. Prvi, največji, dejansko največji dosežek do zdaj, kaj smo zdaj dosegli. Pobrali 3 nagrade, prej smo se odeleževali v teh festivalov raznih prej, ko smo jih že omenjali, smo bili zelo zadovoljni, ampak tu dejansko nismo pričakovali teh 3 nagrad, ki smo jih pač tam nesli. Ne. Sicer je to bilo v zadju enega dela, ogromno vloženega, enih vaj, predvide, ni bilo to čez noč, ne. To je bil mal daljši proces. Ampak potem tam, ko ti v zadju čakaš, bo kaj ne bo, zdaj ti smo malo bolj se že. A če je, je, če ni, ni. Važno je sodelovati pravno, ampak če pa še je nagrada zraven, še pa toliko, pač bolj fajn, pač če si trud, potem tudi poplačan, ko si ga prej vlagal. Se pravim, potem pač, ko smo poslušali pač, nagrada za najboljšo besedilo, poslušalci so nas izbrali, strokovna komisija, pa, ko je pa to vse lepo, pa gasa dalje. Očitno se člani ansambla Petka lahko pohvalijo številnimi dosežki. Sedaj bomo za nekaj časa zapustili Šentjur in se vrnili na oder veselega muzikanta. Hvala ansamblu Petka, ki je zdaj že pripravljen na našem odru. Stakti narodno-zabavne glasbe nas popeljite v prihajajoče poletne dni. Petka, beseda je vaša. Zagledal sem te, zaigralo je srce. Videl sem nekoč, boš moja, rad imel bi te. Tvoj nasmeh očaral mojo dušo je srce. Sričen saj pominiš mi vse. Mislim le še na te in predan sem tebi le. Vsako jutro misel na te mi bolepša da. Saj neskončno rad.
se draga, da me put ponese svi. Vidi da se k tebi vrnem svi. Nikdar ne pozabi dale, za tebi je mi srce. Vidno tvoj bom zdaj si moje. Še vedno glasbeno ogreti, zdaj brez instrumentov v moji družbi Petka in tudi slednji so prinesli veliko, sej tri najpomembnejše stvari, ki so tokrat zelo tako kulinarično usmerjene. Ne? Čeprav bomo mogoče, Aleš, pri tebi začeli, ne? Da bomo najprej te tehnične stvari obdelali. Ena stvar, ki je verjetno zelo pomembna. Ne? Tale stvar, mislim, da je vsem znana, ni mobitel. To je navigacija. Bom rekel, v 80% nam sicer služijo mobiteli, da najdemo pot ponavadi na Ohcedi, približno destinacijo poznamo, ampak tisto točno hišo pa nam ponavadi navigacija nas reši. Nas, mislim, da je Marta nas pripala do tja. Marta jo kličete? Marta, ja. Marta je to. Najdaljša pot, ki jo je Petka upravila, pa je bila? Nemčija, tudi... Düsseldorf, Essen. Aha, upoštevamo tudi zračne linije, Matjaž? Ali so bile vse? Ne, vse so bile, ker po na štirih kolesih. Tako. Ja, najkrajša destinacija vašega igranja? Mislim, da je bila prva gostilna zraven prostora, kjer imamo vaje. To je bilo dobro, ne? Ja. Ja, seveda. Odlično. Imate potem vsak svojo to napravo ali uporabljate kar skupno? Kako potujete mislim, ste? Mislim, da imamo vsak svojo, potujemo skupaj, ampak se pač tudi naredili, da imamo vsi navigacijo, pa ni noben zraven vzel, no. To se je že tudi zgodilo. In kdo je najbolj se znajde pri orientaciji v krajih oziroma v državah? Ja, zadnjič smo ugotovili, ker smo nastopali v Avstriji in smo ugotovili, da nihče nima navigacije, zato je to Aleš omenil. Smo imeli, hvala Bogu, avto za navigacijo, ki je imel to te dežele naložene, ne, Slovenije ne, Avstrijo pa, ampak prednji smo mi na Gruntal, kjer kraj moramo iti, pa tisto navigacijo v avtu, smo imeli v bistvu, smo imeli en kraj, ki je tudi v Nemčiji in smo se vozili proti Nemčiji, tako na mesto kraja v Avstriji. Se je srečno končalo. Se je, smo bili pravočasno še. So vam pomagale takšne stvari, ki jih drži zdaj v roki, ja. Podobne, no? To je nekaj... Ja, ne, to je bilo potem, ko smo tja prišli. Sem ne sendviči. Hvala Bogu, so bili zrezki. Aha, imate rajši zrezke. Ja. Kaj pa je to potem, kar zdaj držalo? To je pa sendvič. No, v bistvu to smo prinesli tri stvari, ki se najbolj navezujejo. To je pa sendvič, tale je sendvič, kakršen mora biti, se suho salamo. Tale je narejen po moji miri. Jaz imam sicer rad tudi sendvič s pršutom, sam so pa noter olive. Oliv pa ne maram. Ne, to pa ne. Tak da, to je... Tako mi čakam, da je koncu daje, da ga ofnem. Da imaš lahko jedu. Tudi vi ste ljubitelji suho mesnatih izdelkov ali ima vsak svoj? Ja, suhega sadja zelo, ja. Suhega sadja, dobro, on hujša, kaj pa Aleš? Zdaj vsi mislim, da hujšamo. Kaj, res? Ja. Drug teden začnemo. Tako, drug teden. Ste dobili pogoje od šefa ali kaj? A. Ne. Ampak vedno začnemo drug teden, ne? Vedno, to je naša največja ironija.
da začnemo drug teden. No, ampak, vsak vikend si pravimo, da je drug teden, pa res. Aha, mogoče pa vam uspe, ne, s kakšnimi bolj dietnimi pripravki. Tako in pa seveda... Ja, no, zdaj pa se bom navezala na to, ne, to pa ni zdaj stvar za hujšanje. Klaudija, tole pa, temu se pa reče infuzija. Aha. To je pa... Obvezna tableta pred vsakim, mislim, ne bi rekel nastopom, ampak ko se peljamo na nastop, ne, prva tank štela obavezno dol, Heinekena, tudi predvsem zaradi tega, ker moja druga stran poleg glasbe je recimo nogomet in to vidno Champions League. Ja, to paše potem tudi zdrave, ne, se pravim, definitivno pa ena taka, ko jo sedaj držimo v roki, zdrži glih, da prijemo iz tam tiste pumpe recimo nazaj na avtocesto, ne, tak da jih pač rabimo malo več, ne, koliko pač jaz sploh placa v avte, ker smo tudi naloženi, tako eni Romuni, ko gremo. Tisti, ko vozi, ne smeš. Vse imamo štiri, viš, tukaj štiri. Štiri za šoferja, ni. Ga ni. Kdo je stalni šofer? Ja, to imamo pa tak, da ne, nimamo po dogovoru, ne, vsak ima tako, ja. Menjalni. Na koncu žrebamo slamico, tak da je najkrajšo potegneti iz voze. Kdo je danes pripeljal v sobotni večer veselega muzikanta? Danes smo se pripeljali, pa kar vsak s svojim avtom. Res. Ja. Torej, to ostane pri nas. Ja. Ti tudi ne smeš, koliko vidim. Hvala lepa. Ja, lej, imam pa zelo pa easy, ja. Ekipo, ne, ki pridno dela. Vidim, in kako se očka svetja. Vse ne vem, je lučka od kamera do luči zadnje. Vi še morate igrati in pet, to so odgovorna dela, sploh še igrate v živo, ne, tako da se že veselimo vaših taktov. Še enkrat se srečamo četrtič in kaj več povemo o vašem in našem snidenju v vaših krajih. Do takrat seveda pa vas še enkrat, spoštovane gledalke in gledalci, povabimo, da glasujete za naše tekmujoče oziroma tekmovalne ansamble in da ne pozabite pozornost nameniti tudi Lojsku. Tak je to, ansambel Petka. Jaz vam moram povedati, da sem strašno vesel, ko sem malo pred nekaj cajta sem vnukico dobil. In tak sem je mala, taka mala, jaz se ne brem niti priviti, ker me je strah, da jih bom kaj napravil, ker sem imam take velike roke. A tak moram reči, sem bil vesel. In imamo malo žlahte tudi, ko so Srbije došli. In ta sem malo tudi z njimi popil, ne, na zdravje otroka, ne. Joj, kak sem bil drugi dan bogi, tak sem bil bogi, da bi najrajši vmr. Vam rečem, tak sem bil čisto od tiste rakije, sem bil zdrogirani. A drugi dan smo mi žlahto pili. Joj, i to še bilo dvakrat več, joj, tista po drugi strani žlahta, kak pravimo, ne, imamo dve žlahte. I tisto smo mi Slovenci pili, to smo se tak napili, kad sem se zjutri zbudo, tak brat mi je bilo žal, da nisam vmr, ko sam Srbi pil. Ker to ti Slovenci, to hujše ko kamela v sredi Egipta, to pije, pije, a kad gre vun še enkrat pije. Po kratkem predahu vas zopet pozdravimo. Ne pozabite glasovati za vaše favorite in prosim, odpotujte z nami na obisk Petki.